Laščani festivala Pivo in cvetje ne občutimo samo 4 dni, ko naše mesto obišče na tisoče ljubiteljev glasbe, zabave, cvetja in piva. Priprave po ulicah mesta se začnejo že mnogo prej. Tako so v zadnjih dneh potekale še zadnje priprave na eno največjih prireditev v Sloveniji. Postavljanje in priprava odrov, točilnih pultov, zaščitnih ograd. Vse to z namenom, da se bo v četrtek lahko začelo že 51. Pivo in cvetje. Kot vsako leto bo tudi letos v času prireditve veljala spremenjena prometna ureditev. Od četrtka do nedelje bo v večernem in nočnem času za promet zaprto staro mestno jedro. Zaprti bosta tudi državna in regionalna cesta, obvozi pa bodo urejeni in označeni, kot je razvidno na zaslonu. Prebivalci starega mestnega jedra in Rimske ceste lahko dobijo tudi dovolilnice za parkiranje, ki so na voljo v Ticu Laško v omejenih količinah. Pa naj bo letošnje pivo in cvetje varno, zabavno in prijetno.